Spoštovani gospod predsednik, spoštovane gospe in gospodje, spoštovane članice in člani, dragi prijatelji. Danes, ob 20-letnici slovenske osamosvojitve, samostojnosti in državnosti, je moderno govoriti o enotnosti in da jo spet potrebujemo kot takrat. Ponovadi to povedo govorniki današnje politike z istim, v isti sapi z očitkom, da si nekateri samooklicano pripisujejo zasluge za slovensko samostojnost. Nima ne časa, ne namena, da bi tu govoril o vseh tistih stvareh, ki so slovensko politiko, ne ljudi. Ljudje so na plebiscitu povedali, kaj mislijo. Torej, nimam časa govoriti o stvareh, ki so slovensko politiko v tistih usodnih časih delile. Ne bom našteval ne političnih izjav, ne podatkov o glasovanju o ključnih zakonih, ne bom govoril o razdrževanju teritorijalne obrambe, ne o deklaracijah za mir in tudi ne o peticijah, ki so prve ure vojne krožile po slovenskem parlamentu zoper Demosovo vlado, politiko in njene ministre. Ne bom govoril o tej neenotnosti in takratni neenotnosti, ki bi lahko bila usodna. Vprašal se bom, ali enotnost potrebujemo danes. Po svoje je tak poziv danes lahko anahronizem. Vse smo se borili pravzaprav zato, da bi uveljavili pravico do razlik, do različnosti in celo do nasprotovanja. Spomnite se, pred preobratom je bilo to prepovedano. Zapovedana je bila ena sama partija, ena sama resnica, ena sama država, ena sama ideologija. Ko smo se borili za slovensko državnost in za narodno osvoboditev, smo se borili tudi za parlamentarno demokracijo, da bi domovinsko pravico dobile državljanske in politične svoboščine in s tem razlike med nami. Soočanje teh razlik, njihovo tekmovanje in svoboda, vsakršne iniciative, je motor napredka. To, da danes ljudje, ki so si v tistih časih v svoji interni partijski korespondenci pisali, da smo mi ljudje z drugega brega, govorijo o tem, da smo bili enotni in v imenu te enotnosti kličejo k današnji, nas mora pravzaprav skrbeti. Poseben paradoks je, da ta enotnost ljudi pravzaprav obstaja. Ljudje danes izkazuje enotnost, ki se v številkah približuje celo zgodovinski plebiscitarni odločitvi. Na referendumih je 70% glasov zavrnjena politika, ki je domala ista, bi lahko rekel. To enotnost ljudi, državljank in državljanov, po kateri kličejo, torej imajo. Odločitve niso tako usodne, morda, kot takrat, a so veljavne in ta politika jih ignorira. Raje ne razmišljamo o tem, kako bi ravnala, če bi vodila državo v tistih usodnih dneh. Zamegljevanje razlik in pozivi k enotnosti danes in sklicevanje na enotnost pred 20 leti je po eni strani, torej treba razumeti v smislu znanega rekla, da je zgodovina vedno tudi interpretacija sedanjosti. Pove, da je znano vprašanje o tem, kdaj se konča zgodovina in kdaj se začne sedanjost, aktualno danes, po 20 letih samostojnostih, kar kažejo tudi pozivi aktualne politike k enotnosti. Pove, da so vrednote, za katere nam gre v združenju za vrednote slovenske osamosvojitve trajne, da inspirirajo odgovore na današnja vprašanja in ne le evocirajo spominov. Naj živi svobodna in demokratična Slovenija.